Živijo, zdaj le greva z Nadico v Tolmun, mrzli Tolmun, največji potočni slap v Sloveniji, slap šum. Lanskrat sem ga očistil in zdaj greva Winhofovo metodo preizkusiti, kako človek pride k sebi, ko se vrže v mrzlo vodo. Najprej se bo Nadica noter vrgla, po pa še jaz. Na koncu bom pa pripel še povezal do Winhofa, ki je šel brez majice, po kratkih hlačah na Everest. Pa 2 ure je bil zabrskan v ledu do ramen. To je zdravstvena metoda za depresijo zdraviti. Pa še kaj drugega tudi. Se vidimo. No, tole je največji potočni slap v Sloveniji, slap šum. Sem ga letos očistil, lansko let, poleti. Zdaj se bom pa tle na not vrgel. Zdaj tam. Ooh.